Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, dobrodošli. Pred nami je še zadnje srečanje 11. kroga prve lige Telekom Slovenije. V Kidričevem pa se bosta pomerili ekipi domačega Aluminija in gostujoča zasedba Triglava iz Kranja. Aluminij trenutno zaseda peto mesto na lestvici in je veljal oziroma še nekako velja za presenečenje tega prvenstva, čeprav so Kidričani nekoliko padli na lestvici. O tem nekaj več kasneje. Tahiraj s podajo pred vrata in zadetek. Gol! Gol v Kidričevem, Krajnc pa je bil tisti, ki je dobro zaključil vse skupaj in vodstvo Aluminija, ki nekako, kot sem omenjal, upravičuje vlogo favorita na svoji zelenici v tej sezoni nekako. Takrat je že v drugi minuti Luka Majcen s strelom z bele točke povišal na... In zadetek, odbita žoga od Luke Čadeža in le prišlo je tudi do tega, da je znova zatresel mrežo napadalec Aluminija Rok Kidrič. Torej, potem, ko je porumenil Marko Gajić, zdaj znova novi rumeni karton. In dobro izbija znova Alić. Poskus napada Aluminija in vratnica rešuje vse skupaj. Afoakva je podaljšal, ali je zdaj priložno za izenačenje in to bo prekršek. Le za kakšne barve? Rdeč karton, tako je. Niti... Nisem dolgo časa rabil, kajti to je bila neposredna priložnost za zadetek in takole so storili zdaj domači nespametno potezo. Bomo videli zdaj, kakšne odločitve, nekako kaže vse skupaj, da bo le Tijanič tisti, ki bo udaril proti vratom, dober blok Aluminija. Toda še vedno žoga zdaj je prišla do Afoakve, kot kaže, da je dobil karton Tahiraj, pa temu le ne bo tako. Karton je prejel Ermin Alić, no tukaj zdaj je popravek v grafiki in priložnost zdaj v 73. minuti. Glihan z dolgo podajo, pa zdaj je povratna podaja do Mominoviča. Alić mora paziti, kaj ti že ima rumeni karton, ali je tukaj zdaj priložnost za Mario Horvata. Mario Horvat strelja in na mestu Luka Čadež. Ne vem, če je bila najboljša, je pa bila ena izmed najbolj učinkovitejših tekem do zdaj. Ustvarili, dvakrat zadeli, ustvarili še neke priložnosti. Ja, ampak tako je v nogometu, do sodnikovega žvižga 90 minut se nikoli ne ve, kaj se bo zgodilo, tako da tekma je postala zanimiva z izključitvijo. In veseli smo bili, da smo zdržali zdaj 30 minut. Ja, mislim, da smo prvo počas, nismo zelo slabo smo šli, premalo smo bili agresivni, prvo počas mislim, da smo preslabo igrali, drugi počas smo se nekako dogovorili, da gremo bolj hrabro noter. Jaz mislim, da smo pol korektno odigrali, sam je bil prvi počas preslab, da bi lahko kaj več iztržal.